Volitve. Volila bi poeta. Odšla bi k njemu in mu dala glas. Volila bi ga s tišino, beli, tako tiho, pozabljeno in samo, kot so preslišane besede vseh poetov, delavcev in proletarcev. Njihov beg iz ust, ki ne zmorejo izplačati jezika. Zato, če me čutiš, kako ti služim, prosim, valijo okrušenega, mrkega, grdega poeta, zdrobljenega v dela, posipanega na papir, njegovo bilko na izsušeni travti. Plačamo mu volitve, ne s katerim denarjem, ampak s poezijo. Posrednik pravi, da bo zlato zrasla vrednost. Poglej jih, poete. Za kandidata jezika bi vsi dali svoja posojila, dolg, besedo, ki odplačujejo lepoti. Njej, ki sedi na robu, mehko in zaskrbljeno ga tolaži. Ona, ki odnosi neizvoljeni poet, brez besed ve, da stojiva na isti strani knjige. On, ki piše, in jaz, ki berem, in med nama ni migrantske meje. Kemičnega sredstva, stranke, valute, plastičnih zamaškov. In ker to ni dovolj, je med nama tisto, kar je manj kot mok, goloto, limona ali cilj. Ne. Midva smo kot voda, ki naplavi knjigo, da iz nje tečejo stroji, celke, avtomati, otrubje, nafta, kontinenti in posle še jezik zdrsne onkraj temne mase. Tja, kjer je celota še brez vonja, ritma in oblike. Še verjameš, da bi tam našla norost poeta in je objela na krajše kot so tih spomin, veselja ali težavi. Na tako kratko, da bi mi vzelo še poeta, da ne bi pobegnil z mano in bi ga zapustila v domišljiji, ker samo tam bi lahko bil izvoljen kandidat z doktoratom, a brez službe, bliščeč obesek, spektakel iz škatle. Človek, ki nadomešča človeka, sorodnika, krajana, kot si tujci čez žice kopljenega neba. Jaz in ti, kot on sam sebi, zvest pripadnik, ki ne zmore z mano z domišljije, samo njemu bi povedala, da se na tipkovnici zataknejo mravlje, ideal, umazanijo, ali da na obrazcu iz urada zasmrdi gnev delavkinega dneva, od njenega brezposelnega moža, vonj njene roke. Dotaknila se je igrače, da bojo prinesle iz trgovine, nekatere koli, ampak avtomobilčka s ceno pogleda ljubnega otroka, dan pred tem. Samo njemu, živalskemu poetu, brez vešti mišic, bi zaupala, da sem dobila stanovanje preko vez, nič davka, aritmetike, mašin ali birokracije. Zgolj starši v pritličju hiše. On bi odobril atomsko bombo, ker je čas brez bližnic, aparatov, petic, služavnikov, briljantin, brez rojstnih dnevov, praznikov, obiskov, voženj in čokolade. Tako prekleto dolg, da izbrišeš vse dogodke, ki bi se morali zgoditi. Da bi bilo pol leta, kot en mesec brez plačila, življenje praznega, banalnega planeta.
umazanci, birokrati, naivneži, zainteresiranimi slami, logičnimi izračuni, kot previd. Ali zgolj cinična pesem dneve, pokrita z ledom in njen vrh. Bosta želja v gozdu smreke, kot zapuščena hiša polžev. Posušena slina, ki ostane brez pohlepa, ker tako pač mora biti v tem izsesanem svetu, brez hiš, cest, vrat, polja, brez dogodkov, kot prostor, ki ga bo nekoč pobralo življenje, da na dnu zostane sled, ne v tvoje, ampak moja domišljija. Tebe, ki te bom volila, ker ne morem sebe, lahko pa za naj nosim pesem. Vesolje. Slišim glasbo in nobene druge potrebe ne čutim. Kot v sobe vidim deklico z mojimi prsti igrati tako v klavir. Vsi se bomo ponovno srečali in volk nam bo razložil smisel vesolja. So revolucionarne ulice, ki jih mnogi spregledajo, kot vse smeri naših novih mest. Hočem stati na zemlji, ki se širi, hočem na smeh, ki nam bo razložil. Kot na obrazu neke tuje dežele se moje pocijoče prav tam, kjer se prebujajo drugi, v stradanju in bedi, brez pasje priložnosti, v nekem tujem kraju, visoko nad nami, nas skrbi lastna majhnost, v navalu, v tolažbu za nekaj časa, moram poslušati krike. Včasih je to vse, kar potrebujem. V bližini Boga. V mrliško vežico na žalah pripeljejo Boga, točno ob 4. Se tudi duhovnik obesi in je vse posod zemlja, nikoga, da ju spove. In oni telesi prekrijejo hrošči, nikoga, da ju pokoplje. Kako v mrliško vežico na žalah pripeljati Boga, Stephen Hawking, točno takrat, ko zapišeš Bog ne obstaja. Steven, ob 4 sem izračunala, da na eni strani knjige je 3000 črk, v knjigi s 1000 strani 3 milijone črk, da smo do danes izdali 150 milijonov knjig, kar je približno 500 milijonov črk, in da ima vesolje 150 milijonov več zvezd, kot je vseh črk v knjigah. Steven, kako lahko kdorkoli v kalkulatoru jame Boga in zaobljivo pozabi na Chopinovo balado v F-molu in brez groze pretvarja odstotke življenja v odstotke smrti. Gospod Hawking, ko sem bila majhna, sem na pokopališče nosila rjav kovček z rokavčki in brisačem, asociacijo besed z idealno težo. Ne vem, Gospod, kako je umreti do konca. Ako na moj plašč v žalah prileti hrošč, se mi zdi, da Bog ni tako trapast, da bi se dokazal.